Ljudje, glejte in varujte se, da ne boste pohlepni, kajti človekovo življenje ni odvisno od njegovega premoženja, pa naj bo še tako veliko. Kako to misliš, učenik? Bogatemu možu obeta polje obilno žetev. Zato začne premišljevati, kaj naj storim. Ne vem, kam naj spravim svoj pridelek. Nazadnje se domisli, takole bom naredil. Poderem kašče in postavim večje. Tja spravim svoje žito in svoje zaloge. Potem si lahko rečem, zdaj imaš tako zalogo, da bo zadostovala za več let. Odpočij si, jej in pij in bodi dobre volje. Tedaj se oglasi Bog. Norec, še nocoj bodo terjali tvojo dušo nazaj. Čigavo bo, kar si nagrabil. Tako se godi vsakemu, kdor si kopiči zaklade. Pred Bogom pa nima kaj pokazati. Ko je prišel Jezus v soboto k prvaku med farizeji na obed, so ga natančno opazovali. Nenadoma stopi preden človek, ki je imel vodenico. Jezus se obrne na učitelja postave in farizeje. Ali se sme v soboto zdraviti ali ne? Molčite? Tedaj Jezus prime moža, ga ozdravi in odslovi. Ako komu med vami pade sin ali vol vodnjak, kdo ga ne bi tudi v soboto takoj potegnil ven? Še vedno molčite. Srečen, kdor bo na gosti v Božjem kraljestvu. Tako vam povem, učenci. Nekdo je pripravil slavnostno gostijo in jih veliko povabil. Ko naj bi se gostija začela, pošlje služabnika in naroči, naj reče povabljenim: pridite, vse je pripravljeno. Drug za drugim pa se začno izgovarjati. Prvi mu pravi: njivo sem kupil, zdaj grem, da si jo ogledam. Prosim, opraviči me. Drugi pravi: 5 jarmov volov sem kupil in se odpravljam, da jih preizkusim. Prosim, opraviči me. Spet drugi se izgovarja: oženil sem se, zato nikakor ne morem priti. Služabnik se vrne in vse pove gospodarju. Ta se razjezi in naroči služabniku: takoj pojdi po mestu na ceste in ulice ter pripelji uboge in pohabljene, slepe in šepaste. Kmalu na to sporoči služabnik: gospod, zgodilo se je, kakor si naročil, vendar je še vedno prostor. Tedaj naroči gospod služabniku: potem pa pojdi po polju in v predmestje, pa pripeljite ljudi z grda, kajti hočem, da bo hiša polna. Povem vam pa, nihče izmed tistih, ki sem jih povabil, ne bo pri meni na pojedini. K učeniku Jezusu so prihajali cestninarji in grešniki, da bi ga poslušali. Farizeji in pismouki so bili ogorčeni zaradi tega in se zgražali. Učenik, dobivaš se z grešniki in celo ješ z njimi. Ako ima kdo med vami 100 ovac in se ena od njih izgubi, kaj ne pusti v puščavi 99 in gre za izgubljeno, dokler je ne najde? In ko jo najde, jo ves srečen dene na ramo.
Ko pa pride domov, skliče svoje prijatelje in sosede ter jim pravi: Veselite se z menoj, našel sem ovco, ki se je izgubila. Povem vam, prav tako vlada v nebesih večje veselje nad enim samim grešnikom, ki se spreobrne, kakor pa nad 99 pravičnimi, ki se jim ni treba spreobrniti. Ali? Ako ima žena 10 drahm in eno izgubi, kaj ne prižge luči, ne pomete hiše in vztrajno ne išče, dokler je ne najde? In ko jo najde, pokliče prijateljice in sosede, pa pravi: Veselite se z menoj, saj sem našla denar, ki sem ga bila izgubila. Povem vam, prav tako se razveselijo nebeški angeli nad enim samim grešnikom, ki se spreobrne. Pripoveduj nam, učenik. Razloži nam priliko o usmiljenem očetu. Nekdo je imel 2 sina. Mlajši je rekel očetu: Daj mi del dediščine, ki mi pripada. Tedaj jima oče razdeli premoženje. Čez nekaj dni mlajši vse pobere in odide po svetu. Tam si vsega privošči in dediščina začne kmalu kopneti. Ko vse zapravi, pritisne v deželo huda lakota in počasi mu gre za nohte. Tedaj gre k meščanu tistega kraja, da se preživi. Ta ga pošlje na pristavo, da bi pazil na svinje. Rad bi si potešil lakoto z rožiči, ki jih žro svinje, pa mu jih nihče ne da. Tedaj se domisli in pravi: Koliko očetovih najemnikov ima dovolj kruha, da jim ostaja, jaz pa tu ginem od lakote. K očetu pojdem in mu rečem: Oče, pregrešil sem se zoper Boga v nebesih in zoper tebe. Nisem več vreden, da bi še naprej ostal tvoj sin. Vzemi me za dninarja. Tedaj se odpravi in gre k očetu. Ta vidi že oddaleč, da prihaja sin, in se mu zasmili. Hiti mu naproti, ga objame in poljubi. Sin spregovori: Oče, grešil sem zoper nebesa in zoper tebe. Nisem več vreden, da bi še naprej ostal tvoj sin. Oče pa veli služabnikom: Hitro prinesite najboljšo obleko in ga oblecite, nataknite mu prstan in obujte čevlje. Priženite pitano tele in ga zakoljite, imeli bomo gostijo. Moj sin je bil mrtev in spet živi. Izgubil se je, a smo ga ponovno našli. In začelo se je rajanje. Njegov starejši brat je delal na polju. Ko se je vračal in prišel blizu hiše, je zaslišal godbo in ples. Tedaj pokliče enega izmed služabnikov in ga vpraša, kaj naj bi to pomenilo. Ta mu razloži: Tvoj brat je prišel in tvoj oče je dal zaklati pitano tele, ker se je zdrav spet vrnil. Brat se jezi in noče noter. Oče pride ven in mu lepo prigovarja. Starejši sin pa očita očetu: Toliko let ti služim in nisem delal nikdar proti tvoji volji, pa mi nikoli nisi dal niti kozlička, da bi si lahko s prijatelji privoščil gostijo. Komaj pa se je prikazal tvoj mlajši sin, ki je pognal tvoj denar z ničvrednimi ženskami, si mu brž zaklal pitano tele. Oče ga miri: Sin, ti ves čas živiš pri meni in vse, kar imam, je tvoje. Danes pa se moramo gostiti in poveseliti, kajti tvoj brat je bil mrtev in spet živi. Izgubil se je, a smo ga ponovno našli. Blagor mu, ki mu je krivičnost odpuščena, ki mu je greh pokrit. Blagor človeku, ki mu Gospod ne prišteva krivde in v čigar duhu ni prevare. Dokler sem molčal, so usihale moje kosti za voljo mojega neprestanega vzdihovanja.
Zakaj noč in dan me je težila tvoja roka? Moja moč je ginila, kakor v poletni vročini. Tedaj pa sem ti svoj greh priznal in svoje krivde nisem prikrival. Rekel sem, priznam svojo krivico Gospodu, in ti si odpustil krivdo mojega greha. Zato bom molil k tebi vsak pobožni ob času stiske. Če pride rov velike vode, njega ne bodo dosegle. Ti si mi zavetje, obvaroval me boš stiske, z veseljem moje rešitve me boš obdal. Poučil te bom in pokazal pot, po kateri naj hodiš. Svetoval ti bom in upiral v tebe svoje oči. Veselite se v Gospodu in radujte pravični in vriskajte vsi, kateri ste pravega srca.